razmišljamo o okoljskih temah, o zelenem dogovoru in tako naprej, to postavljamo v kontekst trajnosti. In ko govorimo o trajnosti, govorimo tudi veliko o trajnostih odnosov, povezav, ki jih vzpostavljamo in tako naprej. Praktičen primer je to, da recimo, ko pripravljamo festival, ko pripeljamo nekega gosta, on ne pride tja samo zato, da se z njim pogovarjamo pol ure po projekciji filma, ampak pripravimo še srečanje z domačimi filmskimi ustvarjalci, poskrbimo za to, da so gosti vključeni v recimo festival, pa potem še kako drugo našo aktivnost in tako naprej. Tako da trajnost je gotovo zelo organsko prisotna v našem delovanju, predvsem preko tega, da nikoli nismo doslej, nismo zasledovali ciljev v smislu velikih količin, ne vem, da imamo med čim večje število gostov samo zato, da ga imamo, ali pa čim večje število obiskovalcev in tako naprej. Tako da to je nekako že organsko prisotno v našem delovanju. Kar se tiče pa bolj konkretno okoljskih tematik in tako naprej, so te seveda deloma prisotne v dokumentarnih filmih, ki jih prikazujemo. In naš festival gotovo je posvečen filmski umetnosti, ampak tudi temu, kako se filmska umetnost srečuje in kako reflektira, komentira dogajanje v naši družbi. Tako da to je nek drug sklop, s katerim nagovarjamo recimo temu to tematiko. Strategije doslej še nismo pripravljali, jo pa verjetno do neke mere bomo, če ne prej pri naslednji prijavi. Ne? Tako. Zgodovinska mesta se z zeleno tematiko in trajnostjo srečujemo na dveh področjih. Pod prvo, zgodovinska mesta živijo s turizmom, oziroma turizem je tisti, ki prinaša razvoj in življenje v zgodovinska mesta, ki smo ga pa zgubila zaradi znanih razlogov. In v turizmu je itak zelena schema slovenskega turizma, tako da mislim, da so vsa naša mesta že prejemniki tega znaka, ali so pa v postopku pridobivanja, tako da kar se tega dela našega delovanja naših mest in članic smo seveda popolnoma usklajeni z usmeritvami slovenskega turizma, ki gre v pravo smer, ali pa ki je bil celo pobudnik te v Evropi so, imajo vodilno vlogo, to naša prizadevanja. Drugo naše področje delovanja, to se pravi, to je eno področje, je turizem, turistična promocija, drugo področje je pa kulturna dediščina. Ne? Kulturna dediščina je po svoji osnovi najbolj trajnostna oblika gradnje oziroma danosti, ki jih imamo naša zgodovinska mesta. Tako da seveda bomo mi prav spodbujeni z tem prizadevanjem Evrope za trajnostno gradnjo in trajnostne oblike, bomo tudi naše aktivnosti na področju kulturne dediščine intenzivirali, tako da bomo iskali mogoče tudi nov projekt v tej smeri ohranjanja te naše kulturne dediščine, ker to je prav gotovo gradnja z najmanj ogljičnega odtisa, ker to je treba samo ohraniti, to se pravi v teh naših stavbah je že ogromno energije in dela vloženega. Tako da smo veseli te usmeritve, te zelene Evrope, okoljske Evrope in seveda trajnostne teme so organske teme. Zelo aktualne. Tako.